Smo, smo. Torej, dragi gledalci, gre za depilirani tekvando. Zelo lepa in zelo moška, skratka, ženska disciplina. Tukaj le zadaj so dekleta, ki se pripravljajo v neke čudežne kostume. Najbolje bo, da pogledam, kaj bodo oblekle. Trenutek. Morda bi bilo vseeno bolje, če ne bi bil tako radoveden. Pustimo se presenetiti v finalu. Moja šestka.